Tako. Končno so se tudi meni začele stvari obračati na boljše. Začela sem delati v novi službi, kjer imam celo svojo novo pisalno mizo. Ana, izvoli. Hvala. Obkroža me cel kup prijaznih sodelavcev in ne boste verjeli, dobila sem svoje podnajemniško stanovanje. Ah, ja. Me prav zanima, kaj bo naslednja stvar. Mogoče kakšna resna veza. Ali pa celo otroc. Ne, ampak zato rabeš zrelega moškega. Anči, ali se spet pogovarja sama sabo? Ne. A, s kom pa? Kaj te briga, mačka figa? A, zrel moški za zrelo žensko, a? Samo miran in frane, prizovki v klapinic, kripto ne ostane. Kurbenhaus alles inkluziv. Mr. Smith, Izidor in Luka, Jože Ingrid, pa ta stara kljuka. Kukulele. Metlo tepe, to je za mučenika, pravica išče se kot igla sricenika. Si kapaj tukaj tazga. A kot čupije, to račune plača. Bello, velissimo. To pod mizo velik znar obrača. In kdo je slaven, dobre stanovanja. Do koga ljubi, do se komu klanja. TV dober dan, TV dober dan, TV dober dan. Simple, je pa Marta boljša. Tja, gospod Mr. Smith. Zofi, Zofi, pa kot hod ta fata, no, kot rešil glabe pankirni. Jo, koga bo z mano? Ja, pa Ingrid, povej mi že, koga te mučno. Zofi. Tako, jaz sem zdaj prišel domov. Zdaj me pa zanima, kje bom jaz spal. Zdaj pa še ta. Zofi. Jaz bom tukaj pograd postavil. Pograd. Pa lepo te prosim, povej, koga je narobe. Zofi, meni se zdi, da sem vseča. Kako pa to? Ingrid! Ja, pa v vseh to dobrih svetnikah. Ja, Ingrid, poslušaj, takoj prid k meni. Takoj prid sem, ne, ja? Ingrid! Ok, jaz ta ženska, a sedi na telefonu, ok. Ingrid! Ingrid! Tole pogodba je treba. Dobar dan. Kam pa je odtekla? Ingrid bo dobila dojenčka. Pa bo lahko spal kar pri men. Na pogradu bom jaz spal od zgori, on bo spal pod spodi. That's incredible. Pa da repik, v moja soba, takoj! Zato, da ne bo dol padu, zato bo spal od spodi. Da ne bo dol padu. Dojenček. Bovo lahko skupi bombončke jedla. Mister Podorepnik, v ta naša firma ni nobena red. In my company se take stvari ne degajajo. V Ameriki je red na ta prvem mestu. Se strinjam, gospod Smith. Red mora biti. That's magar je srp. That's right. And you, gospod Podorepnik, boste naredila red v ta naša hiša. Od ta prvu, nočem v naša hiša nobena čudna tipa. Danes je bil tukaj tiste čudne tip, ki ste mu plačali $1 million za ta hiša. Gospod Smith, ampak ta tipa je malo čez les. Okej, okej, never mind. Od ta drugu, Ingrid,
Moj poslovna sekretar je furt na telefone. Tako ne mora biti. In vsi zaposleni v naša TV morajo podpisati takale kontrakt. Tako, pogodba kot moj firma v Ameriki. Ja, gospod Smith. Red mora biti. That's right. Mr. Podrepnik. Prijte sem. Congratulations. Slišal sem, da bo vaša žena dobila bebe. A ja. Tako je prav. Jaz imam v Amerika tudi žena and two babies. Two. Bill and Monica. Ena je fantka, druga pa punček. Jo, ko so fletna. And my wife prav zdajle čaka na ta tretji baby. Čestitam. Ne, jaz vam čestitam. Ne, pa jaz tudi vam čestitam. Jaz vam čestitam. Aj, jaz vam čestitam. Čestitam. V redu, Podrepnik. Res, gospod. Hvala. Lahko gre, ste. Puc. Thank you. Ana, spet sanjaraš. Razmišljala sem, kako bi bilo imeti otroke, se poročiti, imeti družino, moža. Evo kandidata, saka, ho! Ne. Jaz bom z nekom, ki bo prijazen, pa simpatičen, pa dober, pa smislim za humor. To sem jaz. Kaj nam mislil sem na seks? Ana, deno, Slovenci bomo izumrli, razumeš, ti se boš poročila s tipom, ker ne bom mislil na seks. Če se boste sam za roke držali, razumeš, to, a veš, iz tega ne bo nič, lahko ti na možgane vdaja. Evo, v novicah sem prebral, da bomo Slovenci izumrli čez 212 let, če bo šlo tako naprej. Škaj, nares otroka ni noben problem, ampak skrbeti za njega, skrbeti za družino, to je pa druga stvar. Veš kaj, v naravi je baje tako, da za mladiče zmeri skrbijo samice. Samice so pa punce od samota. A veš? Še duhoviti, ja. Mačka imam. Kuku, lele, ma ni tle otrok, nič, ni. Ja, pa kako ni? Ja. Pa Ingrid, a si ti zihar, da si noseča? Ja, Zofi, kaj je to? Kaj je to po tvoje? Ja, ne vem. Daj to sem. Kako pa to dela? Drž. Daj, primi, da vidim zadnji. Ni! Ja, jaz res ne razumem, ali če hočeš, lahko fata zrihta, da ni nikoli neč otrok. Ja, križa na gora, fata, ja, koga pa govoriš? Ja, dobro sem pravi. Jaz bi rada bila otroka, s kako se bodi pravd. Jaz bi samo rada bila, kdo je oče. Zopko, daj kar. Da vidimo, kaj bo. A ti sledeč hlad. Koga? Ko vržiš karte na hlačce od ženske nosepče, vidiš, kdo je otrok. Ja, to pa je jasno, ne? Kdo je oče prezirao. Daj hitro. Ja bi ukrtljala. Sej, fata ženo! Sej, to ni nič tazga, no. Fanti, mašina za kavo je pokvarjena, čez pol ure. Ja, sem, mi smo prišli samo na pivo. Frižider to se dela, gremo ven. Ko se bom jaz probil štif caba, ga lahko popravim. Neč moš popravljal, gremo, marš! Ven! Ko si gremo? Čuješ ti? Zdešo. Daj, prvi se. Škalnega tudi nimate. Pa incijan, viski mogoče. Ven! Uks, ljudi, no. Evo ga nas sad, sam jaz tebi rekla. Pa kdo je to? Sem ti rekla, da se ne družiš s tem Italijanom. Žeš, Marička, aj Mercatori. A koji drugi? Da veš, kako je dozač prijazen z mano. Na večerjo me je pelo, no. Zdaj pa imaš pečenko tamle v šporhat. Gle. Kaj? Voziček otroški. Veš kaj? A še voziček. Še voziček. Ja, pa je pa zihar sta prav. Mislim, veš koga? Mislim, jaz pa res ne razumem, no. Jaz ne moram dobiti otroka, ti imaš pa kar cel baby komplet, ker ali si inkluziv. E pa Zofi, to ti nisem jaz skriva, no. Ja. Če se umiriti malo. Fata, a veš kaj?
če lahko narediš tako, da ni otroka, a bi mogoče lahko naredila tudi tako, da bi bil? Prosim. Joj, Zofko, pa jaz sem ti fata, nisem dedek Mraz. Zakaj pa da je? Pa ti izgledam tako, kot dedek Mraz. Te, Ingrid, smiri se malo, popij kavu, ne vem. Strašnji. Ciao bello. Sem slišal, da boš dobil strucika, dojence. Ja, no, veš, kako je človek, pač more enkrat začeti. Na, attenzione. E se prepričam, da je te voli. A ki hočeš reči s tem, kaj? Nikoli ne veš, cek, daj, kak sem tuj ti, cek, svojo jajco spusti v tvoje gnezdo. Mi italijani se spoznamo na tice, pa allora tudi na ticeke. Halo? Ingrid? Halo? Ingrid? Ja porka duš! Kje pa je ta ženska, kaj? Ampak to ti pa moram povedati. Otrok je pa 100% moj. Dobro, dobro, dobro. Misli. Ingrid! Ingrid je dobra ticke. Allora da ne reče tisto icke. TV, dober dan, TV, dober dan. I blow mo. Da-da-pa-da-pa-da-da. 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 Bow, bow. No, izvolite, gospodična. Po nalogu našega direktorja morajo vsi zaposleni na nov podpisati pogodbo o delu. A ja, kaj pa jaz? Počakat, dame, imajo prednost. No, pa da ne boste pozabila, da imam v sefu še zmeraj najno majhno skrivnost z vašim podpisom seveda. Blue moon, taratatatarata. Daj sem to, no? Lepo se obnaši. A nisi slišal, da bomo samice prednost? Kaj pa je to? Kako si upajo kaj tacga napisati? Kaj pa je? Vse ženske moramo podpisati, da 5 let ne bomo zanosile. Dej. Ja. Veš, kaj je to? Clear blue, tarap, tarap, tarara, tarap, Ingrid, po nalogu našega direktorja morate... Ingrid! Halo? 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 Rekljete, babe! Au, au, au! Kaj je, kaj je, kaj? Kje pa je tale ženska, ha? Ingrid, mislite? Ja. Ingrid je v klapi. Sej to, ni nič tazga. Sičen. Jaz se smem, ko se poseča. No, mi nismo. Aha, tukaj ste. Ingrid, vas direktor že od zjutraj išče. Ve pa tukaj kvartate, a? Lepo prosim, pred sabo maste nosečo žensko in do noseče ženske se boste pa mečko drugače obnašali. Ja, Zofi, oprostno. Ampak direktor mi je naročil, da morate vsi zaposleni na novo podpisati novo pogodbo o delu. Za vas, Zofi, pa za Ingrid, to že od zjutraj noter nosim. Pata, izvolite. Ja, tudi. To te pa tole podpisale, pa vam pa videli to bo s komu kaj. Kš! Šta? Nemo! Pa kako bo z mojo službo zdaj? Se pri vstopu v delovno razmerje obveže, da od neko na tebe dober dan nastopi službo, ne bo uveljavila pravice do porodniškega dopusta za dobo naslednjih 5 let. Ta ne gre to tako... Kje mi je metle? Evo metle! Vata! Ne, pošel. Ko bo moj mož prišel iz Bosne, on mi lahko naredi otroka, takoj, zdaj, tukaj, če hoče, tleh! Lako!
ti prašič ne maren, zavalen, kako si drzneš? To je gospod Smit. Gospod podrepnik, če vi mislite, da bom jaz tole podpisala, se zlomote, veste? Anči, super ideja. Odlično. Gospod podrepnik, easy, easy. Kaj je dvoplan, agres malo na luč, prosim. Maš? Mam. Gospod podrepnik, vaš komentar. Mi lahko malo sluči stopiš, ker me senca deli. Ja, ja. Da, povej ga zdaj, no. Še marikatorija kar pokliče, da mi bo priznal, da... Prosim. Da mi je otroka naredil, no. Ingrid Babnik. Mislim, jaz tukaj nisem zraven čist nič kriv, tole je gospod Smit, mislim, pri nas pa je taka zadeva, da red mora biti, pa magar je slab. Ampak to se už pa zapomnil samo. No, poste me primir, kaj sem vam naredil? Dragi gledalci, dragi gledalke, drama se bliža vrhuncu. Za TV Dobrodan iz Medvednika Samo Kralj. Kat. Dobra ideja. Oddaja o ženskih pravicah. Hvala, Samče. Punce, povedale bomo na TV celemu Medveniku, kako nas izkoriščajo in kaj nam daje za podpisovanje. Anči, oddaja je moja. Če pa hočeš, pa lahko dobiš avtorske pravice. Z avtorjem vred. Kakšne avtomobilske police, kaj? Pa fata, ne meši se, no. Ej, fata. Pa jaz bi dan naredil dajo te. Ma kakšna, a... Ma... Ej. Ej, kaj šuntaš, ma? besne samice. Daj mi tudi eno kapo. Daj, imam še eno, čaki. Daj mi krat, to je A mi še žen sloh še enega zbog? Mako moč. Zemi ne bo te en škodil. Jezus, Ana. TV dober dan, TV dober dan. A oddaja o ženskih pravicah? Pa mene ste zraven povabile. To je pa čast. Lej, Luka, ne razumeš. To bo oddaja, v kateri bomo vse ženske iz televizije nastopile proti temu ameriškemu izkoriščevalcu in našemu vodcu, ki mu leze v rit. Aha, v rit. V rit, ja. A je to kaj tazga? Lej, Luka, podrepnik te oddaje nikoli ne bo dovolil. Brez tvoje pomoči ne moramo, pomagati ne moraš. A pa so kaj rekli, a to velja samo za ženske, ali tu... Zdaj, kaj pa ti to sprašuješ? Si čist rapost. Kaj bo šel ti rodit? Mulc, človek ti bi tako kresno. Sam brez nasilja, prosim, no. Škaj, ljubica, vidim, da je to pomembna stvar. Bomo, tako jutri bomo posneli oddajo, oziroma, lahko gremo tudi v živo. Super, to bo še boljši. Človekove pravice, gor ali pa dol. Mene bolj zanima, a kdo bo naročilnico podpisal. Jože, ti ne razumeš. To bo, take ene sorte revolucija našega... Mislim, ženskega gibanja, ne? A ti boš men govoril, da ne razumem. Poznam jaz revolucijo. Smo tudi mi partizanske filme snemali, pa smo imeli zmeram vse podpisan. Lej, Jože, če mi ne bosta pomagala, bo Ingrid brez službe. A ne vidite, da je v stiski? A v stiski? Ja. Pa bi prej noge skupaj stiskala. Lej, Jože, tle gre za osnovne pravice vsake ženske. In zato se je treba boriti. Amerikanc je bajto kupil in zdaj je on postavlja pravila. Mi je prav žal, ampak tako je to. Jože, a se ti ne zdi, da kadar gre za temeljne pravice naše, mislim, ženske, pol je to bolj pomemben od tega, Amerikanc je bajto kupil in zdaj, ne vem. Starata je zmerom rekel, kadar ga je mal pod kapo imu, da bodo ženske imele takrat tuk pravice kot mošk, ki jih bo lahko šlo 6 naenkrat v eno kahlo razcat. Hlod holcarski. Kakšen primitivca, ne? Drugi level. Bravo. Grazie, bravo. Se gremo naprej. Drugo. Frane, kaj me tu iskal? Čakaj. A ne, je klicala tvoja bella gospa. Je rekla, da jo poklici, da ima nekaj važnega, da tebi pove. Jej, zdaj le pred volitvam je tako živčna. Viš pa zdaj le imava še tega otroka. Jaz res ne vem, če bova tole vse zmogla. Pa poglej, tako. Da ti bolazje. Za prijatelje! Poglej, imam ene kompanjon, ki prodal vse za konto. Polekaj me.
Imamo plenicke, imamo slinske, imamo bodi, imamo sene plinske, imamo kapice in imamo cuceli! S tabo nekaj ni v redu. No pa hvala lepa za prijaznost, že v redu. Ne, neč naravim in še enkrat hvala. Sam hotel pomagati, daj. Halo? Halo, zdravo, draga. Ja, kaj sem? A sem dober? Kaj? A da roditi ne boš mogla zaradi volitev? Kaj boš pa pol? Samo dih. Hej ga! A sploh malo tih? Poglej, jaz sem vse življenje za tebe zdaj zgubil. Kaj me briga? Halo? Ah, tlele se, Mercatori se življenjem igra. Ja, kaj? A ja, ja, to si rekla. Ja, da ne boš mogla na porodniško zaradi volitev. E kdo še pa pol? A jaz, da bom šel na porodniško? No, dobro, jo, v redu. Poslušajte, ne? Bom zvečer domov prišel, pa ti bom vse povedal. Ja, ja, draga, kako praviš, draga? Sečno? Porka duš, kako bom še jaz na porodniško? Jaz tega ne znam. Bel, belissimo! Pa ti boš čudovita mama. E bom prišel k tebi na obisk, ti prinese modrčke, kikelce, pa tako. Daj roke. Moje tep, stoj mu tičem, po kropivah mahat. A pravi, da boš tu tik malo rabil ene pleničke. O meni nič ne, kaplja pa ne curelja. Bo pa za tvojo baby. Daj, jaz ono Franco Mercatore, latinski ljubimec, tako. Ti, Franco Mercatori, latinski ljubimec, tvoja latinska ljubezen Ingrid bo celom svetu po televiziji povedala, da si ti oče njega nezakonskega otroka. Ma kasna Ingrid? Ja, kjera? Una, tvoja? Belisima. Ma to je napaka, ne, jaz sem z njo bil enkrat, dvakrat na večerja, drugo nič. Kam pa zdaj letiš, kaj? Ma mene se stane, sem že stresna pol. Vsi res, kaj pa roke? Tup. Roke pol. Frane, vzinčem si pozabil, hej ga! Ga boš rabil? Pa Ingrid tudi. Kva pa jaz? Evo, zajčka mava, zdaj pa še zajčica. Si prinesel, playboy? Veš, sem. A jih imaš malo več s sabo? A si ti naročnik? Fan club. Nisem vedel, da si tak. Ko pa je to kaj takega? Evo. To je letnik 98, ti pa samo povej, kjer v cifru nucaš. Boš rajš ti, se brz poznaš. Velo. O, a v toti cifri je tota? Kak je lepa. A, ko? Naj mu zrežem. Tote je škoda. Še kvo. O, Miss Florida. Le. Tota ima pa čest postriženo. Pa dej izber že enkrat, no. Kam se ti modi? Te treba vse pregledat. Nej me zabavat. Gledajte to. Dupla cifra. Kam mi dela? Adio. Bodi groba z meno. Dobro jutro, dobro dan. Ja, Ingrid, jakaj ste pa dan stok nosečna? Kaj sem pa rekel? Reče se drugač, čakaj. Nesrečna sem mislil, no. That's incredible. Podrepnik,
odtakuj v moja soba. Gospod Smith, klical ste me. Sejte se pa drepnik. Kaj je to stale naša Ingrid? Se obnaša kot ena chicken. No, mislim, kako se reče, kot kakuš. Gospod Smith, veste, ona ima osebne probleme. Govori se, da je... Da bruha? Ne. Ja, ne. Ne razumem, na kaj. Da je noseča. Kako je pa to mogoče? A ni podpisala naša pogodba? Mislim, kar se pa tiče te pogodbe, gospod Smith, bi pa tudi jaz imel eno prošno, mislim... Hello? Yes? Oh, ti si darling. Yes, vesel sem te seveda presenečenje. Yes. Oh, yeah, tudi jaz te... Yes, tudi jaz tebe, ja. Kako so pa kaj otroce, kaj? Oh, really, zdrave, a dobro jejo? Že trikrat so dnes jeli. Pa še kosilo se kuha. Very nice, yes, strašen fajn, yes, dobro. Gospode, a lahko samo tole glede moje porodniške, mislim? Lahko greste, gospod podrepnik. Pa ne bi... Lahko greste, thank you, yes. Yeah. Ne, nobeden ni tukaj, ne, sam sem, yes. Kako, a slika imaš, ne lepoš? Ja, imam internet. Sure da, yes, pošli, ja, že prihaja slika, yes. Oh, shit! Ne, nisi ti shit, darling. Ne, imam probleme z ena sodelavka, yes. Kako? A Monika? Yes, zrasla, ja. Strašen fajn, zrasla. A jopca se pa ti se štrikala? Ja, fajn si. Poslušaj, nekaj mi slike nagaja na kompjuter. Ja, te pa kličem, jaz, je tudi jaz tebe, ja? Okej, goodbye. Podrepnik! Punci, še 5 minut do vklopa v živo. Glej, jaz sem sebi kupila na umet. Super, fata. Joj, Ana, veš koga, mene je toliko strah, jaz bi šla zdaj doš traješ rodit, kakor da moram biti kaj na televiziji, grem lahko rodit lepo tako. E pa ne me zdaj tlele šminka, daj rame tlele moje pokrempleja, ne vidiš každo imam frizuro, no. Beži, ne me da te metlom gažem slučajno. Lej, Zofi, kaj? Zapomen si to, da to delaš samo zase. Zase. Samo zase. Zase. Okay? Ja, zase. Sofi, lej. Joj, ti, Ingrid, a veš, da on tvoj italijanski makaron pa sploh ni tako švoh? Kjer, kako to misliš? Ja, jaz sem ga včeraj čist slučajem videla, kako je pripeljal v sabo ta prav troški voziček. A moj frane, pa. Rekla sem na tebi, sečeš se, karte so rekli. Ja. Vse to. Soj, kaj pa ti tega delaš? Oj, jaz sem zdaj prišel domov. Zdaj pa mene zanima, kje bom jaz spal. Ne, Cojs, kje bo zelo vdaja, uživo, ne moreš le vstati, Cojs. To je voziček. Tam bom spal. Ej, ti, tam ne, halo. Kje si pa ti tale voziček dobil? Kaj, kje? Kje si ga dobil? To je moj voziček. To je moj voziček, tlej ga. Skrpus ga primer. To je moj voziček. Ta voziček je kupil meni moj potoči mož in ga pusti primer. Ta voziček sem jaz najdel. Ti kar pet na ulico, pa sed na ulici najdi svoj voziček. Sofi! To je moj voziček, no. Orka, duš. Ja, a s tem videla, koga delajo žensko hormoni med nosečnostjo? Upole. Ja, Ingrid. Joj, Miriam. Se je povoril. Kadu je naredil tale slika?
Je pa moj žena. Kakšna žena? To je Kurbenhaus alles inkluziv. Še enkrat. One more time. Ta, at ta slika, naj se at takoj jave. Mr. Smith, to da sploh ne dela na naši televiziji. Jaz vem, to da je Playboyova zajčica za februar leta 80. Se jaz to vem. Ne, ne, hočemo reči, ne, ne vem. Jaz vem samo tu, da če se avtor od tale slika, od takoj ne jave, bom jaz, zato ker ni abogala naša pogodba, tale naša poslovna sekretarka Ingrid, od takoj na ceste nabrisal. Šta? Gospod Smith, vi ste hotel reči, da zabrisal, a ne? Of course, seveda. Ingrid, a veš, oprost, ale gospod Smith ni mislil, da to nabrisal, mislim, neč, on je rekel, da to zabrisal na cesto in ne nabrisal, mislim. Pa kaj bo z mojem otrokom, no? Gospod Smith, jaz sem avtorca te slike. Tako da veste. A vi, vi, gospodična, pa tako sem vas... Ja, jaz, gospod Smith. Evo metle. Mi da smo tudi z njimi. Izdor. Izdor. Mislim, gospod Smith. Kuno, moraš. Gospod Smith, gospod podrednik. Če nas boste odpustili iz službe, bomo celmu Megleniku ali pa celo celi Sloveniji povedali, kako vi grobo kršite naše pravice. Ja, bobo, ja. Gospod Smith, gospod Smith, veste, to ne bi bilo preveč dober za naše sponzorje, ne? Dame, gospodje, še ena minuta do vklopa, ok? Ok. Ti! Tebe bom pa, tebe bom tudi za... nabrisal! Okej. Tukaj imate, pa uredite tale vaša zadeva. Pa dober, v redu zadevo, kaj? Vi, ja? Šta si v redu? Vračaj mi k me. Boste že, mislim. Evo! Ja, kako je pa meni, da on so odlegal? Ja, a sem slišal zdaj, da bo moral iti naš podrebnik osebno na porodniško, na mes žene? Ja? Častno, ali ja? V službi je tak tiran, doma pa tak habuh. E, točno to. A, čin, čin. Čin, čin, čin. Čin, čin. Čin. Veste, koga, če bi jaz vedela, kdo se je tako auszeichnil s tisto sliko, ja, ta človek bi imel pol pri meni do konč življenja za ston kofe. Res, vse v dobrem. Uf, kako sem se jaz namatrala. Opata, da te zavirim. Čau. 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 Nemoj to. Daj Zofo, ko ti meni zemlja najprej v dobro. Zofo. Narediva. Meni se zdi pa prav fino, tako, ker se je vse zaključilo. Ja, Ingrid smo rešili otroka. Sina, ne? Ampak si predstavljate, kaj bi bilo, če bi Smithova žena res videla tisto fotografijo? Ne, ne. Je zahtevala bi pomalo očitev, tako, ne? Ja, ampak veš, kaj ne sem to. Tako, kaj so stvari v Ameriki, pol ta ženska še pol naše televizije na konc dobila. Šit, pol bi šel TV Dober dan na pol, pa bi šla ena polovica v Ameriko, ena polovica bi kle ostala, jaz bi šel na pol, pa bi šel... Tako, no, ja, tako, ja. Ljudje, još, če si tukaj ne bote verjeli, kaj sem jaz zgodilo. Daj mi kaj zapiti, prosim, da kaj pa pravga. Včeraj sem bila pri ginekologu, da vidim, če z dojenčkom vse v redu. Ja? In? A pa imaš dvojčke? Ne. Kaj pa, trojčke? Ne. Povaj, Ingrid, povaj. Reci. Sploh nisem noseča. Kako? Nisem. Doktor je rekel, da sem imela ali star test, ali da sem pa kaj tazga pojedla. A ja, pojedla, ja. Kaj pa si jedla zadnje cajte?
Kaj si je? Jaz sem pa gruntala, pa sem ti rekla, ker sem bila s Franetom na večerji, ja, a ne? Prej mu njegovo prijatelj, ki je Italijan ali je Turk? Kurt. Nemec. Ej, ja, tega pa še poznam, ja. Ja, ja. V glavnem, kaj ste jedla? Povej. Krompirjeve lulčke, pa... Sej, to ni nič tazga, Ingrid. Gotovo je bilo zelo dobro, ne? Ja, nič tazga. Ti, fata, veš ka, kaj pa, če bi jaz to probala? Veš ka, lej, šle medve v soboto v supermarket, pa bi jih kupili, pa bi jih dali pa v frižider. Da bojo trdi, vem. Ja, Kaj pa tukaj to? Kaj bom s tem paketom zdaj, ne? Ha? Za ston smo zbirali dna, evo. Za ston. E, vsaka stvar je za neka dobra. Zdaj smo se vsaj rešili podrepnika za neka cajta. Ja, tega boš. Ne, ne smeč. O, poglej, kadar mačke ni doma, pa... Ciao, Bella. Sem slišal dobra informacija. Jaz tudi. Ma, pridi, ti dam najlonke. Skonto. 100% ultralone, fitralone, alandelone. Lahko gremo, pravice. Kako je tovaršija? Ste v redu, so še postaramo se. Super. Aha. Pa. Luka. Anči. To je pa za vašega dojenčka. A? Od nas vseh. A ja, no, hvala lepa, no, se ne bilo treba. Kako pa to, da niste na porniškem dopustu? No? Z vašo ženo vse v redu? No jo, vse, sam zdajle, ona je hotla še naprej ostati v politiki, potem so pa za svoje poslance tale prečasen penzion, pa ni hotla na tam bolniško, pa tudi naprej našla na volitve, ampak direktno v penzion. Kaj pa je, fantek ali punčka? Fantek. Kako pa ime? Mirko, ML. Jaz presežem, ta človek bi imel potem pri meni do konč življenja, ko je v dobrem. Res. Do. Usrno, materala. Daj ti meni raj, kaj pri meni ga v dobro. Fata, so ti zavili. Dobro, a? In dve, tako. Veš kaj, meni se pa zdi, da smo... Ne, da se vse fino končali. Dobro, ja, Ingrid smo rešili otroka. Si predstavljate, kaj bi bilo zvi? Smitova ženo, če bi zvidla. Tako bi zahtevala v divor. Ja, vidiš? Ja. Anči. A veš koga? Povej. Kaj? Kaj? Ja, pa ne sem to, mislim, tako ga jaz prijel. Kaj? Pa hvala, če pa naredite, da bi si jo zdravila. Šit! A pol bi šla TV Dobar dan na pol? Pol bi pa šla, pol bi pa jaz šel z eno polovico, ne. Ena polovica bi pa kle... O, še, kako že? Ko? No, da, krajšemo, jaz sem jedla krompirjeve lulčke. Ti, se bude prvi, on. Ta, ja. To. Zajemo se, smeraj. To. Moj, ko? Danes je na TV cel cirkus. Vsi govorijo samo še v lomih v lokal pri Pepiju. Danes po noč so ga vropali že petič. In lastnik lokala Pepi je čist prestrašen. Obošček, vse ni čuda, ne? In sploh je v našem mestu kriminala vse več. Nekaj bo treba narediti, ko ne gre več naprej. Res ne. Milijon. Kaži milijon? Kaži milijon? Ti
tiček, tiček. Odkje pa tebi milijon, ha? Odkje tebi milijon? Ha? Kaži mi jo, kaži mi jo. Kje si slišal? Jaz milijon. Tiček. Daj mi sem krat. Daj mi tudi eno kapo. Daj mi še eno, čaki. Daj mi krat, to je... A mi še žec lahko še enega zna? Mako moč. Zemi mi bo te en škodil. Jezus, Ana. TV dober dan, TV dober dan. A oddaja o ženskih pravicah? Pa mene ste zraven povabile. To je pa čast. Le, Luka, ne razumeš. To bo oddaja, v kateri bomo vse ženske iz televizije nastopile proti temu ameriškemu izkoriščevalcu in našemu vodcu, ki mu leze v rit. Aha, v rit. V rit, ja. A je to kaj tazga? Le, Luka, podrepnik te oddaje nikoli ne bo dovolj. Brez tvoje pomoči ne moramo, pomagati ne moraš. A pa so kaj rekli, a to velja samo za ženske, ali tu... Zdaj, ko pa ti to sprašuješ? Si čist trapast. Ko pa šel ti rodit? Mulc, človek ti bi tako kresnil. Sam brez nasilja, prosim, no. Škaj, Ljubica, vidim, da je to pomembna stvar. Bomo, tako jutri bomo posneli odajo, oziroma, lahko gremo tudi v živo. Super, to bomo še boljši. Človekove pravice, gor ali pa dol. Mene bolj zanima, a kdo bo naročilnico podpisal. Jože, ti ne razumeš. To bo take ene sorte revolucija našega, mislim, ženskega gibanja, ne? A ti boš men govoril, da ne razumem. Poznam jaz revolucijo. Smo tudi mi partizanske filme snemali, pa smo imeli zmeram vse podpisan. Le, Jože, če mi ne bosta pomagala, bo Ingrid brez službe. A ne vidita, da je v stiski? A v stiski? Ja. Pa bi prej noge skupaj stiskala. Le, Jože, tle gre za osnovne pravice vsake ženske. In zato se je treba boriti. Amerikanci je bajto kupil in zdaj je on postavlja pravila. Mi je prav žal, ampak tako je to. Jože, a se ti ne zdi, da, kadar gre za temeljne pravice naše, mislim, ženske, pol je to bolj pomemben od tega, Amerikanci je bajto kupil in zdaj, ne vem. Starata je zmerom rekel, kadar ga je mal pod kapo imel, da bodo ženske imele takrat tuk pravice kot mošk, ki jih bo lahko šlo 6 naenkrat v eno kahlo scat. Hlod holcarski. Kakšen primitivca, ne? Drugi level. Bravo. Grazie, bravo. Seguiamo la prego. Drugo. Frane, a me due scopo. Ciao, che... A ne, je klicala tvoja bella gospa, je rekla, da jo poklici, da ima nekaj vaznega, da... Gospod Smit, gospod podrepnik, če nas boste odpustili iz službe, bomo celom Megleniku ali pa celo celi Sloveniji povedali, kako vi grobo kršite naše pravice. Ja, bobo, ja. Gospod Smit. Gospod Smit, veste... To ne bi bilo preveč dober za naše sponzorje, ne? Dame, gospodje, še ena minuta do vklopa, okej? Okej. Ti! Tebe bom pa, tebe bom tudi za... naprišel! Okej. Tukaj imate, pa uredite tale vaša zadeva. Ti! Ti se smiš. Pa dobro, v redu za divo, kaj? Vi, ja? Šta si v redu? Vračaj mi k me. Boste že, mislim... Evo! Ja, kako je pa meni, da on se odlegal?
Ja, a sem slišal zdaj, da bo moral iti naš podrebnik osebno na porodniško, da me žene? Ja? Tako časno, ali ja? V službi je tak tiran, doma pa tak habuh. E, točno to. Čin. Veste, koga, če bi jaz vedela, kdo se je tako auszeichnil s tisto sliko, ja, ta človek bi imel pol pri meni do konca življenja za ston kofe. Res, vse v dobrem. Uf, kak sem se jaz namatrala. Opata, že mi se vidi. Čau. Ja, nema čo. Da je Zofko ti meni zemlja najprej v dobro. Zofo. Naredila. Meni se zdi pa prav fino, tako, ko se vse zaključili. Ja, Ingrid smo rešili otroka. Sina, ne? Ampak si predstavljate, kaj bi bilo, če bi Smitova žena res videla tisto fotografijo? Ne, ne. Je zahtevala bi po mojo ločitev, tako, ne? Ja, ampak veš, kaj ne sem to. Tako, ko so stvari v Ameriki, pol ta ženska še pol naša televizija na konc dobila. Šit, pol bi šel TV Dobar dan na pol, pa bi šla ena polovica v Ameriko, ena polovica bi kle ostala, jaz bi šel na pol, pa bi šel... Tako, no, ja, tako, ja. Ljudje, jo, ste vsi tukaj, ne bote verjeli, kaj sem jaz zgodilo. Daj mi kaj zapit, prosim, tak je to kavga. Včeraj sem bila pri ginekologu, da vidim, če z dojenčkom vse v redu. Ja? In? A imaš dvojčke? Ne. Kaj pa, trojčke? Ne. Povaj, Ingrid, povaj. Reci. Sploh nisem noseča. Kako? Skrbeti za njega, skrbeti za družino, to je pa druga stvar. Veš kaj, v naravi je bajetko, da za mladiče zmeri skrbijo samice. Samice so pa punce od samota. A res? Še duhoviti, ja. Mačka imam. Kuku, lele, ma ni tle otrok, nič, ni. Ja, pa kako ni? Pa Ingrid, a si ti zihar, da si noseča? Ja, Zofi, kaj je to? Kaj je to po tvoje? Ja, ne vem. Daj to sem. Kaj pa to dela? Drž, daj prim, primi, da vidim zadnje. Če pa ni, ni. Ja, jaz res ne razumem, ali če hočeš, lahko fata zrihta, da ni nikoli neč otrok. Ja, križa na gora, fata, je koga pa govoriš? Jaz bi rada bila otroka, da hočem bod pravd. Jaz bi samo rada bila, kdo je oče. Zofko, daj kar. Da vidimo, kaj bo. A ti sledeč hlad. Koga? Ko vržiš karte na hlačce od ženske nosepče, vidiš, kdo je otrok. Ja, to je pa ja jasno, ne? Kdo je oče prezdravo. Daj, daj hitro. Ja bom krtljala. Sej, fata, ženo! Sej, to ni nič tazga, no. Fanti, mašina za kavo je pokvarjena, čez pol ure. Ja, še mi smo prišli samo na pivo. Frižidera tudi ne dela, gremo ven. To se bom jaz probliš ti v cabah, ali lahko pa pravam. Neč noš popravljal, gremo, marš! Ven! Ven se gremo. Čuješ ti? Zdaj, pa še, Zofko, ali no. Daj, pa. Daj. Ajde, prosim, zdaj. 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 Da veš, kako je bil zač prijazen z mano. Na večerjo me je pelo, no. Zdaj pa imaš pečenko tamle v šporhat. Gle. Kaj? Voziček otroški. Veš kaj? Pa še voziček. Še voziček. Ja, pa je pa zihla ta prava. Mislim, veš koga? Mislim, jaz pa res ne razumem, no. Jaz ne moram dobiti otroka, ti imaš pa kar cel baby komplet, ker ali si inkluziv. E pa Zofi, to ti nisem jaz skrivan. Ja. Še se umiriti malo. Fata, a veš kaj, če lahko narediš tako, da ni otroka, a bi mogoče lahko naredila tudi tako, da bi bil? Prosim. Joj, Zofko, pa jaz sem ti fata, nisem dedek mraz. Zakaj pa da je? Tarka Ingrid? Takuj na ceste nabrisal! Šta? Nabrisal. Gospod Smit, vi ste kot rečete zabrisal, a ne? Of course, seveda.
kaj za... Ingrid, a veš, oprav stale, gospod Smit, ni mislil, da te nabrisal, mislim, neč, on je rekel, da te zabrisal na cesto in ne nabris, mislim. Pa kaj bo z mojim otrokom bilo? Gospod Smit, jaz sem avtorca te slike. Tako da veste. A vi, vi gospodična, pa tako sem vas... Ja, jaz, gospod Smit. Evo metle. Mi da smo tudi z njimi. Izidor. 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 Gospod Smit, tako ne moraš. Gospod Smit, gospod podrednik, če nas boste odpustili iz službe, bomo celom Megleniku ali pa celo celi Sloveniji povedali, kako vi grobo kršite naše pravice. Ja, bobo, ja. Gospod Smit, gospod Smit, veste, to ne bi bilo preveč dober za naše sponzorje, ne? Dame, gospodje, še ena minuta do vklopa, okej? Okej. Ti! Tebe bom pa, tebe bom tudi zap... nabrisal! Okej. Tukaj imate, pa uredite tale vaša zadeva. Pa dobro, v redu zadevo, kaj? Vi, ja? Šta si v redu? Vračaj mi k me. Boste že, mislim. Evo! Ja, kako je pa meni, da on se odlegal? Ja, a se sliša zdaj, da bo moral iti naš podrebnik osebno na porodniško, na mes žene? Ja? Tako častno, ali ja? V službi je tak tiran, doma pa tak habuh. E, točno to. Veste, koga, če bi jaz vedela, kdo se je tako auszeichnil s tisto sliko, ja, ta človek bi imel pol pri meni do konč življenja za ston kofe. Res, vse v dobrem. Uf, kak sem se jaz namatrala. Opata, že mi se vidi. Čau. Čau. Direktor mi je naročil, da morate vsi zaposleni na novo podpisati novo pogodbo o delu. Za vas, Zofi, pa za Ingrid, to že od zutrete noter nosem. Pata, izvolite. To te pa tole podpisale, pa vam pa videli, da bo s kom okej. Šta? Neno! Pa kako bo z mojo službo zdaj? Se pri vstopu v delovno razmerje obveže, da od neko na tebe dober dan nastopi službo, ne bo uveljavljena pravice do porodniškega dopusta za dobo naslednjih 5 let. To ne gre, to... Pa kje mi je metle? Evo metle! Vata! Ko bo moj mož prišel iz Bosne, on mi lahko naredi otroka, tako je zdaj, tukaj, če hoče tleh. Tako. Ti prašič nemaren, zavalen, kako si drzaš? To je gospod Smit. Gospod podrebnik, če vi mislite, da bom jaz tole podpisala, se zelo mokre, veste? Anči, super ideja, odlično. Gospod podrebnik, easy, easy. Kaj je dvoplan, a greste malo na luč, prosim. Maš? Mam. Gospod podrebnik, vaš komentar. Mi je lahko malo sluči stopič, ker me senca delo. Ja, ja. Da, povej ga zdaj, no? Še barikatorija kar pokliče, da mi bo priznal, da... Prosim. Da mi je otroka naredil, no. Ingrid Babnik. Mislim, jaz tukaj nisem zraven čist neč kriv, tole je gospod Smit, mislim, pri nas pa je taka zadeva, da red mora biti, pa magar je slab. Ampak to se už pa zapomnil samo. No, poste me primir, kaj sem vam pa naredil? Dragi gledalci, drage gledalke, drama se bliža vrhuncu. Za TV Dobrodan iz Meglenika Samo Kralj. Kat. Dobra ideja. Oddaja o ženskih pravicah. Hvala, Samče. Punce, povedale bomo na TV celom Megleniku, kako nas izkoriščajo in kaj nam dajo za podpisovanje. Anči, oddaja je moja. Če pa hočeš, pa lahko dobiš avtorske pravice. Z avtorjem vred. Kakšne avtomobilske pravice? Kaj? Pa Fata, ne meši se na... Ej, Fata. Pa jaz bi dejala naredil dajo te. Ma kakšna...
Ej. Ej, kaj šuntaš, no? Besne samice. Daj mi še en krat. Edmi tudi eno kapo. Dajmo še eno, čaki. Vzemi krat, to je A mi še že smak še enega? Mak v moč. Vzemi mi bo te en škodil. Jezus, Ana. Tebe dober dan, tebe dober dan. A podaja o ženskih pravicah? Pa mene ste zraven povabile. To je pa čast. Lelu. Od ta prvu, nočem v naša hiša nobena čudna tipa. Danes je bil tukaj tiste čudne tip, ki ste mu plačali $1 million za ta hiša. Gospod Smith, ampak ta tipa je malo čez les. Okay, never mind. Od ta drugu. Ingrid, moj poslovna sekretar je furt na telefone. Tako ne mora biti. In vsi zaposleni v naša TV morajo podpisati takale kontrakt. Tako, pogodba kot moja firma v Ameriki. Ja, gospod Smith, red mora biti. That's right. Mr. Podrepnik, pridite sem. Congratulations. Slišal sem, da bo vaša žena dobila bebe. Ja. Tako je prav. Jaz imam v Amerika tudi žena and two babies. Bill and Monica. Ena je fantka, druga pa punček. Ko sem fletna. And my wife prav zdajle čaka na ta tretji baby. Čestitam. Ne, jaz vam čestitam. Ne, pa jaz tudi vam čestitam. Jaz vam čestitam. Čestitam. V redu, Podrepnik. Res, gospod Smith. Hvala. Lahko greste. Puc. Thank you. Ana, spet sanjaraš. Razmišljala sem. Kako bi bilo imeti otroke, se poročiti, imeti družino, moža. Evo kandidata, saka, ho! Ne. Jaz bom z nekom, ki bo prijazen, pa simpatičen, pa dober, pa s mislim za humor. To smet. Kaj nam mislil sem na seks? Ana, na Slovenci bomo izumrli, razumeš, ti se boš poročila s tipom, ker ne bom mislil na seks. Če se boste sam za roke držali, razumeš to, a veš, iz tega ne bo nič, lahko ti na možgane vdaje. Evo, v novicah sem prebral, da bomo Slovenci izumrli čez 212 let, če bo šlo tako naprej. Škaj, narest otroka ni noben problem, ampak skrbeti za njega, skrbeti za družino, to je pa druga stvar. Veš kaj, v naravi je bajetko, da za mladiče zmeri skrbijo samice. Samice so pa punce od samota. A veš? Še duhoviti je. Mačka imam. Kuku, lele, ma ni tle otrok, nič. Nič. Glej, jaz sem sebi kupila na ume. Super, tata. Joj, Ana, veš koga, mene je toliko strah. Jaz bi šla zdaj doš traješ rodit, kakor da moram biti kaj na televiziji, grem lahko rodit lepo tako. Je pa ne me zdaj tlele šminka, daj rame tlele malo pokrempleja, ne vidiš každo imam frizuro, no. Beži, ne me da te metlom gažem slučajno. Lej, Zofi. Kaj? Zapomen si to, da to delaš samo zase. Zase. Samo zase. Zase. Okej? Ja, zase. Ingrid, a veš, da on tvoj italijanski makaron pa sploh ni tako švoh? Kjer, kako to misliš? Ja, jaz sem ga včeraj čist slučajem videla, kako je pripeljal v sabo ta prav troški voziček. A moj frane? Je rekla sem na tebi, sečeš se, karte so rekli. Ja. Vse to. Ja, Sos, kaj pa ti te deš? Oj, jaz sem zdaj prišel domov. Zdaj pa mene zanima, kje bom jaz spal. Ne, Sos,
Kaj bo zelo vdaja, uživa, ne moreš ne ostati. Kaj to je vozirčo? Tam bom spal. Ej, ti, tam ne, halo, halo. Kje si pa ti tale voziček dobil? Kaj, kje? To je kje moj... si ga dobil? To je moj voziček. To je moj voziček, tlega. Skrpuzga premer. To je moj voziček. Ta voziček je kupo meni moj potoči mož in ga pust premer. Ta voziček sem jaz najdel. Ti kar pet na ulico, pa sed na ulici najd svoj voziček. Sofi! Moj voziček, no. Orka, duš. Ja, a si videla, koga delajo žensko hormoni med nosečnostjo? Ja, Ingrid. Kadu je na redu tale slika? Lepa mu je žena. Pa kakšna žena? To je Kurbenhaus alles inclusiv. Še enkrat. One more time. Ta, at ta slika, nej se at takuj jave. Mr. Smith, tota sploh ne dela na naši televiziji. Jaz vem, tota je Playboyova zajčica za februar leta 80. Se jaz to vem. Ne, hočemo reči, ne vem. Jaz vem samo tu, da če se avtor od tale slika... Et... Red, mora biti. That's right. Mr. Podrepnik. Pridite sem. Congratulations. Slišal sem, da bo vaša žena dobila bebe. A ja. Tako je prav. Jaz imam v Amerika tudi žena and two babies. Tu. Bill and Monica. Ena je fantka, druga pa punček. Jujujuj, ko so fletna. And my wife prav zdajle čaka na ta tretji baby. Čestitam. Ne, jaz vam čestitam. Ne, pa jaz tudi vam čestitam. Jaz vam čestitam. Jaz vam čestitam. Čestitam. V redu, Podrepnik. Res, gospod. Hvala. Lahko gre, ste. Pot. Thank you. Ana, spet sanjaraš. Razmišljala sem, kako bi bilo imeti otroke, se poročiti, imeti družino, moža. Evo kandidata, saka, ho! Ne. Jaz bom z nekom, ki bo prijazen, pa simpatičen, pa dober, pa smislim za humor. To smo. Kaj nam mislil sem na seks? Ana, Dena, Slovenci bomo izumrli, razumeš, ti se boš poročila s tipom, ker ne bom mislil na seks. Če se boste sam za roke držali, razumeš, to, a veš, iz tega ne bo nič, lahko ti na možgane vdaja. Evo, v novicah sem prebral, da bomo Slovenci izumrli čez 212 let, če bo šlo tako naprej. Škaj, nares otroka ni noben problem, ampak skrbeti za njega, skrbeti za družino, to je pa druga stvar. Veš kaj, v naravi je baje tako, da za mladiče zmeri skrbijo samice. Samice so pa punce od samota. A veš? Še duhoviti, ja. Mačka imam. Kuku, lele, ma ni tle otrok nič. Ni. Ja, pa kako ni? Ja. Pa Ingrid, a si ti zihar, da si noseča? Ja, Zofi, kaj je to? Kaj je to po tvoje? Ja, ne vem. Daj to sem. Kako pa to dela? Drž, daj primi, da vidim zadnji. Ni! Ja, jaz res ne razumem, ali če hočeš, lahko fata zrihta, da ni nikoli neč otrok. Ja, križa na gora, fata, je koga pa govoriš? Ja, dobro sem pravi. Jaz bi rada bela otroka, što hočem bod pravd. Jaz bi samo rada vedela, kdo je oče. Zopko, daj kar. Da vidimo, kaj bo. A ti sledi hlad. Koga? Ko vržeš karte... Ta ženska, kaj? Ampak to ti pa moram povedati. Otrok je pa 100% moj. Dobro. Misli. Ingrid! Ingrid je dobra ticka.
allora da ne reče tisto icke. TV dober dan, TV dober dan. I blow mo. Da da pa da pa da da. Da pa da pa da da. Da da pa da pa da. Bau, bau. No. Izvolite, gospodična. Po nalogu našega direktorja morajo vsi zaposleni na nov podpisati pogodbo o delu. A ja, kaj pa jaz? Počakati. Dame, imajo prednost. No, pa da ne boste pozabila, da imam v sefu še zmeraj najno majhno skrivnost. Z vašim podpisom, seveda. Blue moon, taratatatarata. Daj sem to, no? Lepo se obnaši. A nisi slišal, da imamo samice prednost? Kaj pa je to? Kako si upajo kaj tacga napisati? Kaj pa je? Vse ženske moramo podpisati, da 5 let ne bomo zanosile. Daj. Ja. Veš, kaj je to? Clear blue, tada, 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 tada. Ingrid, po nalogu našega direktorja morate... Ingrid! Halo? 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 Rekljete, babe! Halo, halo! Kaj je, kaj je, kaj je? Kje pa je tale ženska, ha? Ingrid, mislite? Ja. Ingrid je v klapi. Sej to, ni nič tazga. Sičen. Jaz se smem, ko se poseča. No, mi nismo. Aha, tukaj ste. Ingrid, vas direktor že od zjutraj išče. Ve pa tukaj kvartate, a? Lepo prosim. Pred sabo maste nosečo žensko in do noseče ženske se boste pa mečko drugače obnašali. Ja, Zofi, oprostno. Ampak direktor mi je naročil, da morate vsi zaposleni na novo podpisati novo pogodbo o delu. Za vas, Zofi, pa za Ingrid, to že od zjutraj notranosem. Pata, izvolite. Tudi.